Я
Lahko skupaj pripeljali. Ja. Res Lep pozdrav. Moje ime je Peter Dobaj, jaz sem odgovorni urednik pri knjižni založbi Kulturni center Maribor, ki je pred kratkim praznovala 30 let obstoja. Danes tukaj predstavljamo knjigo gospoda Igorja Kršinarja, tukaj z mano, Komu je bil na poti Ivan Kramberger. Knjiga nosi zaporedno številko 214 v naši knjižni zbirki Frontir. Gospod Kršinar, spoštovani gostje, hvala za vašo prisotnost. Na kratko bi mi dva tukaj predstavila vsebino knjige, kasneje pa predala besedo tudi publiki in gostom. Gospod Kršinar, mogoče, da se posvetiva knjigi. Zakaj knjiga o Ivanu Krambergerju? Najprej bi vas vse lepo pozdravil in se vam zahvalil za udeležbo. Knjiga o Ivanu Krambergerju, zaradi tega, ker je bil Ivan Kramberger ljudski politik, ki je prepričal pred te leta 90 na prvih volitvah, prepričal okoli 230 tisoč ljudi, skoraj vsakega petega Slovenca. Deloval je po Sloveniji, zabaval ljudi, tudi jezil svojimi govori. Predvsem pa je umrl v zelo čudnem obdobju, to je v turbulentnih časih, ko se je menjavala vlada, ko so se pripravljali na volitve in v zvezi s tem je tudi nastalo veliko teorij. Predvsem pa je zanimiv kot človek, ki je v bistvu imel nek program, čemer se mogoče pozablja, in s tem tudi nek vpliv na ljudi. Gospod Igor Kršinar, mogoče nakratko predstavite svojo življenjsko poklicno pot in kako se pričujoča knjiga vpleta v to pot? Ja, no, jaz sem rojen leta 1967 v Slovengradcu, otroško sem preživel v Velenju, kjer sem obiskoval osnovno šolo in gimnazijo. Diplomiral sem na fakulteti za družbene vede na smeri novinarstvo. Naslov moje diplomske naloge je bil analiza politične dejavnosti Ivana Krambergerja. In ta diplomska naloga je v bistvu tudi podlaga za to knjigo, ki sem jo izdal
po skoraj 30 letih. Sicer pa sem kot novinar dejaven bil od študentske tribune, Slovenca, Slovenskih novic. Pisal sem tudi za Delo, za Mak in zdaj na zadnje, bi rekel, sem pri Reporterju vsega začetka. Kot sem že povedal, jaz se v bistvu kot novinar ukvarjam predvsem z notranjo politiko, tudi recimo z zgodovino. Ob vsakih obletnicah pa tudi s Krambergerjem. Tako da se mi je zdela neka 30. obletnica nek pravi razlog, da pač izdam knjigo o tem, oziroma da tisto, kar sem že nekoč napisal, da predstavim širši javnosti. Tem je seveda neko motivacijo tudi dal dokumentarec, ki nastaja na to temo in se zdaj vrti po Sloveniji, ker tudi v njem nastopam in sem zato tudi dobil nekako eno idejo, da bi pa tudi jaz sam obeležil 30. obletnico umora Ivana Krambergerja s knjigo. Mene osebno je knjiga pritegnila za svojo raziskovalno ali analitično noto. V čem menite, da se knjiga Komu je bil na poti Ivan Kramberger, ki jo danes tukaj predstavljamo, razlikuje od drugih knjig o dobremu človeku iz njegove? Ja, predvsem to ni knjiga o neki zaroti, pa o nekih, bi rekel, raznih teorijah zarote, nedokazanih in ne vem, kdo ne bi še vse stavil za tem. Ne? To je knjiga, ki prikazuje politični program Ivana Krambergerja, ki recimo kaže, kdo so bili njegovi volivci, ne? Na katere ljudi je bil on vpliv. Knjiga, ki nekaj pove o njegove politični dejavnosti, njegovem načinu nastopanja. In v bistvu se mi zdi, da je škoda, da se Krambergerja ne predstavi tudi v tej luči, kot politika, kot ljudskega politika, s svojim programom in se ga tudi vrsti nekako v tej slovenski politični sceni, levo-desni. Mogoče bi ga vi uvrstili, ja, v knjigi, ja, program, ki sem ga analiziral, je v bistvu zelo podoben program strankam, desno-sredinskim strankam, ki so ga imele takrat. Recimo, zelo podoben je bil posebej programu strank SKD in Slovenski krščanski demokrati in stranki, Slovenski ljudski stranki, ki se takrat imenovala Slovenska kmečka zveza. Ne. Recimo, da odstopa, ne, tudi malo, bi rekel, od desno-sredinskih strank, tudi delno, ne, v smislu, kjer se on v bistvu zauzema za to, da kjer nasprotuje vrnitvi cerkvenega premoženja, nasprotuje recimo prepovedi splava, ne. On recimo tudi ima nek, bi rekel, pozitiven odnos do predsednika, takratnega predsednika gospoda Kučana, ne. Čeprav je po drugi strani nenehno kritiziral komuniste, ne. Ima negativen odnos do, bi rekel, sistema, kakršen je prej bil, ne. Se pravi, do komunističnega sistema, ki je prej bil, ne. Je recimo zelo se je zavzemal za, on se je zavzemal za odcepitev, ne. Ne, on je nasprotoval konfederaciji. Ne. V glavnem, celo, kar me je bilo zelo zanimivo, je to, da se je on v tem programu, da je navedel, da je za zasebne šole in za zasebne bolnišnice. Ne. Se pravi, poleg javnih. Ne. Se pravi, da bi obstajale tudi poleg javnih, tudi zasebno šolstvo in zasebne bolnišnice. Ne. In seveda se je tudi zavzemal za to, da bi verouk bil del pouka, vendar samo za tiste, ki to želijo. Ne. Tega si v bistvu nobena stranka niti predlagati ni upala. Imamo pa ga v spominu predvsem po njegovih nastopih. Ga označujete kot populista? Ja, recimo, on je na neke vrste populista. Ne.
ta nastopa, ne, je, recimo, ko sem primerjal njegov populističen program z recimo kakšnimi drugimi populizmi, ne, sem recimo našel Andreja Gosarja. To je bil politik predvojne Jugoslavije, krščanski socialist. Ne. No, ampak dobro, Kramberger je bil samo svoj, ne. On, njemu je težko reči, on je imel samo svoj populizem, ne. Z nastopanjem, recimo, če gledamo, recimo, nastopal je, pogosto je nastopal tretji osebi, recimo, ne, rekel, Kramberger bo naredil to, Kramberger bo naredil to, ono, ne. Zelo, zelo je bil samozavesten, recimo, ne. Če gledamo njegov nastop, recimo, na televiziji, na tistem predvolilnem soočenju, ki je bilo leta 90. Ko on pravi, Kramberger ne rabi šol, ker se je tak človek rodi enkrat na tisoč let. Ne. Pravi, Kramberger piše knjige, jih je prodal več kot Prešeren. Recimo, ne, on, je, on pravi, ne, da recimo uporablja preprosto govorico, ne, v svojem štajerskem narečju, ne, ki pravi, recimo, v kraju od Srbov, ne, da bomo šli, ne, ker se je zavzemal, recimo, za prebizopravljanje, v kraju od Srbov, ne, pol recimo reče, ne vem, odcepitev od južne brače, ne, pol recimo, on recimo, ko je gospod Kučan recimo takrat na televiziji rekel, nekak, mi nismo komunisti, mi, to je zdaj stranka demokratične prenove, on je rekel, ja, zakaj pa pol hodite, zakaj se pa družite z bosanskimi pa srbskimi komunisti, pa pohodite k Meši, prav k Maši, ne, recimo, ne. Pol recimo, ko gospod Pučnik pravi, da ne bo nihče zmagal, v prvem krogu pravi, Kramberger bo zmagal, ne. Pravi recimo, glede krivic pravi, da se je bil Pučnik sam kriv za krivice, ker je pa vstopil v partijo. Recimo ta, ma takve. Recimo gospod Demšar rekel, a ne, da bi bil najboljši predsednik, tak je ni v nobeni stranki, on reče, ja pa sem pa jaz najboljši možen kandidat, ker nisem v nobeni stranki. Recimo, ne. On ima recimo zelo take, bi rekel, ne, iznajdljive, ne, bi rekel, vstope. Ne. Prisega na vero, vernost, pokaže križ, recimo, recimo, lejte, Kramberger, ima božjo podobo skozi prsep, ne. Recimo, ne, omenil sem antikomunizem, ne, omenil sem, recimo, za to samostojno, zauzemanje za samostojno Slovenijo, ne, potem, recimo, ciljna publika, ne, je tudi zanimivo, ne, ciljna publika njegova so bili siromaki, ki nimajo telefona, obubožani delavci, obubožana Štajerska, verniki, ne, kot sem že omenil, ne, starejši volivci, ne, ženske in tako naprej. Ne. To tudi recimo, ko sem delal analizo njegovih volivcev, ne, sem prišel do podobnih ugotovitev. Ne. Dejansko njega, večina njegovih volivcev so bili recimo manj izobraženi, verni ljudje, kmetje, tudi nezaposleni, z nižjimi osebnimi dohodki. Ne. In zdaj kako, to sem recimo sam tudi analitično ugotovil, tako da sem pač razvrstil Slovenijo v neke štiri slovenske občine, ki so bile takrat volilne enote v štiri skupine. Ne. In se pravi, tisti skupini, kjer je bilo največji delež glasov za Krambergerja, je bilo največ prebivalstva z nižjo izobrazbo kot drugod, recimo več vernih, bi rekel, več ljudi z nižjimi dohodki, več brezposelnih, več kmetov. Ne? Tako da se v bistvu tukaj vidi, ne, kdo so bili njegovi volivci in na koga je on imel vpliv. Kdo pa je nekako morda prevzel to njegovo bazo, kdo je bil, je imel nekaj svojo politično zapuščino, je imel kakega naslednika v slovenski politiki? Kramberger je bil edinstven in neponovljiv in v bistvu niti ni imel naslednika. Ne? Mislim,
dejansko takšnega politika na takšen način v Sloveniji ni bilo, ki bi nastopal recimo tako, kot je on nastopal. Ne. Tudi je zelo nevarno nastopal, kar se je tudi izkazalo, da je to zelo nevarno nastopal, tako na ta način. Ne. In zdaj, kot sem omenil, ne, recimo, pri tej analizi bi mogoče še samo omenil, ne, da sem ugotovil, da so volivci Ivana Krambergerja volili med strankami najbolj krščanske demokrate, še bolj pa mogoče ljudsko stranko. Ne. V drugem krogu recimo so podprli Pučnika. Na volitvah leta 92 tudi se opazi recimo večje število volivcev za desno-sredinske stranke in desno-sredinske kandidate v tistih občinah, kjer je v bistvu Krambergeri imel recimo več kot 20-30% glasov. Tudi to se vidi. Ne. In zdaj njegova dediščina, ne, bi težko rekel, a ne, kdo je dobil, ker on ni nastopal na svojo stranko na volitvah. Ne. Zdaj, če bi nastopal, sem prepričan, da bi največ glasov imel ljudski stranki, pa tudi krščanskim demokratom. Ne. Ker je rekel, da bo kandidiral za predsednika, pa zdaj težko rečemo. Ne. Zdaj, mislim, verjetno bi ta rezultat ponovil. Ne. Zdaj, na podlagi te analize, ne, lahko ugotovimo, da recimo volivci so v teh občinah, kjer je bilo največji delež glasov za Krambergerja, so recimo dali manj glasov za recimo gospoda Kučana, čeprav jih je še zmeraj dobil več kot polovico, ne? Recimo kot recimo drugod, v tistih deležih kot recimo občina, kjer je dobil Kramberger najnižji delež. Ne? Recimo, v kateri so pa dobili največji delež, kandidati v leta 92, mislim, da sta to bila kandidat ljudske stranke Stanko Busar, pa Ivan Bizjak, pa delno tudi se mi zdi, da je bil Jelko Kacil. Ne? Ti trije so dobili več glasov na teh, bi rekel, med Krambergerjem v ulici. Pogosto se postavlja neka teorija, ne, da ne bi tisti glasovi volivci, da ne bi te glasove dobil Jelinčič. Ne. To moram zavreči, to apsolutno ne drži. To gre popolnoma za drugačno skupino volivcev. Tudi se vidi, da je dejansko, recimo pri Jelinčiču gre za volilno skupino bolj volivcev iz mest, nekako pri Krambergerju za volivce bolj iz podeželja. Ne. In to, ti glasovi v glavnem niso šli nikamor, izgubili so se, oziroma so ostali tam, kjer so bili. To pomeni pri ljudski stranki in krščanski stranki. Ja, mislim, da so knjigo kar dobro predstavila, izčrpno predstavila. Zdaj bi z veseljem povabil mogoče naše goste, ki so tukaj z nami. Mogoče gospod Demšar, če bi nam povedal par misli, če bi se... Mikrofon bi... Lahko ga. Kramberger osebno, tudi še pred njim ni bilo in tudi vse teh 30 let od takrat in danes je nisem našel tudi približno. Osebnost, ki je pritegnila, osebnost, ki je nasmejala in osebnost, ki je dala razmisliti. In iznajdljivost je krasila njegove nastope. Iznajdljivost je krasila njegove konference,
ki jih je imel z novinami. Se spomnim, smo nekoč imeli neko okroglo mizo, vodil je Tadej Labrnik, ko je gospod Kučan z resnim nastopom osvojil del poslušalcev in ko je Kramberger drugi del razvedril in nasmejal. Približno za to. Labrnik je rekel, gospod Kramberger, vi ste rekli, da boste naredili to in to. Rekel, on ne, tega pa jaz nisem rekel. Ja, pa ste rekli, da ko boste biti predsednik, bo tam speljana cesta in bo peljala do nove šole. Kramberger je rekel, ne, se jaz vam naredim, da kot predsednik tega ne morem. Pa reče, Labrnik še vstraja, pa reče, no, ampak spomnite se, to je bilo tam pa tam. Reče, Kramberger, če ste pa vi to slišali, so bili pa zvočniki pokvarjeni. In je nasmejal vse in moram reči, da v mojem spominu, razen tistih dni, ko sem ga obiskal v bolnici Petra Držaja, nego moj spomin, nam ga je bil vesel, je sproščen in moram reči, da sem vedno, kadar sem odhajal iz njegovih zborovanj, odhajal in sproščen. Razvedil me je s svojimi nastopi in mislim, da so vsi, ki so prihajali na njegova predvolilna zborovanja, to tudi dobili. Pričakovati od njega neke poglobljene analize, ki bi spodbujale sovraštvo, to ni bil Kramberger. Kramberger je našel z besedami pot do vsakega. Norčeval se iz komunistov, norčeval se iz cerkve, vse sorte prilastkov je našel za nekatera dogajanja v Sloveniji v času predvolilne aktivnosti na štirih. Moram povedati, da je tudi velika zahvala, da med nami štirimi Kučanom menoli ni bilo nikoli nekega nasprotovanja. In da je z vsemi besedami ostal na nekem toplem človeškem nivoju. Menim, da zasluži slovensko javno mnenje, njegovo oceno kot poštenega, odprtega, duhovitega in enkratnega kandidata za predsedniško mesto. To je v meni. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospod Demšar. Bi prosil, če bi mogoče gospod Peterle, ki je bil v predsednik vlade Republike Slovenije od 1990 do 92, če bi lahko kaj povedal? Lahko se usedete, ali pa vam dam mikrofon? Okay. Se usedete. Hvala lepa avtorju in založbi za povabilo in čestitke k tej knjigi, ki mislim, da je dobrodošla, ker se ukvarja s človekom in dobo, v kateri se je zgodilo nekaj, če mi res rečem, sramota za Slovenijo, kdorkoli ali karkoli je bilo za dejanjem, ki je končalo življenje tega človeka. Jaz sem hvaležen doktorju Demšarju, da je s tako izbranimi besedami tako jedrnato orisal njegov profil in se strinjam s tem, kar ste povedali. Ta mož je imel iz mladosti
zelo trpko izkušnjo, ki je ostala del njega, kljub njegovemu vedremu nastopanju. Jaz sam sem imel priliko, da sva se tudi osebno spoznala, oziroma sem ga obiskal tudi doma. Vem, kako je nastopal na Tromostovju. In ko ste vi delali analizo, koga je nagovarjal, bi rekel, nagovarjal je sebi podobne. Nagovarjal je, da jaz bi rekel, ne komuniste. Ne? Se pa strinjam s tem, kar ste povedali, da ni bil nikoli sovražen. Ne? Tudi se spomnim tistega nastopa njegovega, ki je rekel, samo jaz nisem bil komunist. Ne? Ampak je to povedal na prisrčen način, ne? In si lahko z njim šel, kot jaz rečem, na dva deci v vsaki situaciji. Ne? On je govoril jasno, ne? Kar ni bila vedno, bi rekel, generalna lastnost slovenske politike, če tako rečem. In je zadeval na strune, ki so jih ljudje razumeli. Ne? Jaz se spomnim, je bilo tukaj le nekaj tisoč ljudi na Tromostovju. Ne? In jaz bi rekel, ta mož ni bil burkeš, kot bi ga radi eni predstavili. Ne? Ta je Hudirjevo natančno vedel, kaj je pri nas narobe. Je to izražal na svoj način in jaz bi rekel, da je nagovarjal tiste, ki so plačali največjo ceno v času, v nedemokratičnem času. Ne? In ti so ga tudi najbolj razumeli. Glejte, mislim, da ni potrebe, da bi šel dlje v to. Jaz sem vesel, da sem ga spoznal. Rekel bi, da je tudi slovenski pomladi, ki je s svojim načinom močno zaznamoval, jaz ga imam za pomemben element slovenske pomladi, on je prinesel tudi nekaj, čemer jaz rečem, civilna korajža. Ne? Jaz se spomnim, kaj so ljudje govorili na to, da so rekli, ta si pa upa. Ne? In si je upal in je bil premočrten, bi rekel, ni noben ga šparal, tako da včas je bil tudi ostar, je močno udaril, ampak kot smo rekli, nikoli sovražno. Ne? Torej, to bi bilo vse z vaje strani. Povabil bi še gospoda Milana Kučana, prvega predsednika Republike Slovenije in pa Ivanovega v nekem trenutku proti kandidata, če bi mogoče kaj misli povedali. Hvala lepa. Najprej bi seveda čestitev gospodu Kršinerju, da je to napisal in da je ta knjiga skupaj z dokumentarcem, ki se ga je umislil sin Ivana Krambergerja, tudi tukaj prisotni Ivan Kramberger, ki je takrat v mojem času in v času, ki ga zajema ta knjiga, na katerem se pogovarjamo, bil pa zapravo Ivanček Majhen, ki nas je takrat na tistem kosilu obletaval rahlo, neubogljivo, tako da so ga morali disciplinirati. Torej, jaz to, kar mislim o Ivanu Krambergerju, sem glavnem napisal na prošnjo gospoda Kršinerja. Mislim pa, da tako knjiga kot dokumentarec nekako objektivizira ta vlogo, ki jo je imel Ivan Kramberger, ne, za razliko od zelo različnih subjektivnih, politično in, če hočete, ideološko intoniranih tolmačenj, ki se ves čas pojavljajo. On seveda je bil enkraten pojav v slovenski politiki, tudi če gledamo zgodovinsko, ga ni bilo, seveda tudi kasneje ni bilo. Jaz njegovo glavno, bi rekel, zaslugo, ne vem, če to pravi izraz, vidim v tem, da je za svojimi nastopi
s tem, da je prekrižaril celo Slovenijo v bistvu razelektril takrat zelo napeto in zelo tudi bi rekel nasprotujočo si politično sceno. On, čeprav je živosov seveda tudi marsikaj tistega, kar sem jaz predstavljal v tistem času, ni bil nikoli žaljiv, nikoli ni bil žaljiv do mene. Mora biti tudi zaradi tega, ker so se mi da poznala že dolgo časa prej, še ko je hodil iz Nemčije z rezultati tega svojega inovativnega delovanja, z svojimi idealizatorji in z vprašanji, kam jih razporediti in kako. Skratka, ne. On po srcu je bil dober človek. In ta rezerva, ki ga je imel dober človek iz njega, pa jaz mislim, da ga veliko bolj kot vse politične kvalifikacije okarakterizirajo. In kot dober človek se je takrat tudi zavzemal za neke spremembe, ki naj bi šle uprit ravno tem malim ali dobrim ljudem, kot je bil on sam. In mislim, da je prav, da ostane v spominu tistih ljudi, ki so imeli z njim opravka tako, kot so ga oni takrat doživljali. Ta knjiga in tudi dokumentarec ne bosta v bistvu vplivala na predstavo tistih ljudi, ker tisti ljudi knjig ne berejo in tudi dokumentarcev ne gledajo. Ne. Ampak ohranjajo v sebi neko sliko o Ivanu Krambergerju, dobrem človeku iz njegove, ki je takrat v tistem političnem času pač obljubljal neko drugačno življenje. Kako in kaj se od tistega, kar je on obljubljal in kar so ljudje res z njim pričakovali, se je uresničilo, kar živimo danes, to je seveda drugo vprašanje, ki ne zadeva več te knjige, ampak zadeva kakšno drugo vašo knjigo in razmišljanje v prihodnosti. Ne, zlasti pa bi še enkrat podaril to, kar je govoril že Marko Demšar, ne, v njegovih nastopih ni bilo nobene sovražnosti. Sedanja politika bi se seveda od tega, kar je on počel, morala marsikaj naučiti, se pravi predstaviti svoje stvari in ne biti sovražen do tistih, ki mislijo drugače. Hvala lepa. Mogoče zdaj predstavimo iz njegove politične dejavnosti in povabimo Ivana Krambergerja mlajšega, da še on pove nekaj misli. Hvala za povabilo, hvala Igorju, da mu je v zelo kratkem času uspelo napisati nekaj, kar govori o tisti drugačnosti Ivana Krambergerja, ki je mi ne poznamo. Ivan Kramberger ni bil politik, bil je drugačen. Bil je, lahko rečemo, pred časom, ki ga je živel. Res, da življenjska pot mu ni bila lahka in prebijanje skozi življenje, od pastirja, dimnikarja do, lahko rečemo, tehnika za dializne aparate in kasneje tudi predsedniškega kandidata, je bila res trnjem posuta. Sam sem ga poznal predvsem kot dobrega in ljubečega očeta. In to je tisti spomin, ki šestletnemu otroku ostane zavedno. Jaz sem le nekaj dni kasneje praznoval svoj šesti rojstni dan, in ni prijetno, ko odrasteš brez očeta. V svojih več kot 35-letnem življenju sem se srečal tudi z marsikatero težavo. Tudi mene ni bilo posuto z rožicami in sem se mogel kar za vsako stvar v življenju boriti, da sem prišel do sem, kjer sem. Tudi film, ki se vrti po slovenskih kinematografih in smo ga z Majo Vajs posnela, Beli bojevnik v črni obleki, ni, kako bi temu rekel, nek presek njegovega dela, ampak dejansko sem skozi raziskovanje za svojo magistersko nalogo hotel najti vlogo in vpliv pri osamosvojitvi. Vemo, da je bil eden prvih, ki je stopil na ulice in nagovoril ljudi, da je pa zdaj dovolj nekega enotirnega sistema in da je čas, da se zgledujemo po Evropi. Sam je prihajal iz Evrope, vedel je, da se v Nemčiji ne cedita mleko, med in mast in da se more navadi delavec boriti za boljši jutri. Predvsem pa so mu pri srcu bili bolani in invalidi in to je potem tudi prenašal skozi svoje govore v Sloveniji. Daroval enormna sredstva, ki si jih danes zelo težko predstavljamo, da jih lahko daruje eden
in edini posameznik. In verjamem, da bo v vseh nas postal Ivan Kramberger skozi življenje in da bomo znali ceniti ta njegov prispevek. Bodi si k osamosvojitvi, bodi si k boljšemu jutri. In če le malo prisluhnemo njegovim besedam in govorom, vidimo, da danes nismo tam, kjer smo želeli biti leta 91. Da nismo postali druga Švica, pa ne rabimo biti druga Švica, smo lahko prva Slovenija. In verjamem, da je priložnost na vseh nas, da nam uspe narediti boljši jutri. Je pa res, da le v slogi je moč in kot je rekel naš rojak, dr. Trstenjak, skup moramo držati in verjamem, da nam bo uspelo. Hvala. Hvala. Najlepša hvala. Gospod Kršinar. Ja, jaz bi rad v tej priložnosti se zahvalil vsem, ki ste mi kakorkoli pomagali pri nastanku te knjige. Osebe piscem spremnim besed, gospodu Kučanu, gospodu Demšarju, gospodu Peterletu, ki so dejansko, vi ste obogatili to mojo knjigo. Zahvaljujem se tudi, ker ste se udeležili te predstavitve, da smo skupaj počastili spomin na Ivana Krambergerja, na dobrega človeka iz njegove. Zahvaljujem se pa tudi založbi, ki je izdala to knjigo. Najlepša hvala, mi se seveda zahvaljujemo tudi vam, tudi vsem gostom. Jaz bi še kratko predal naša darila vsem prisotnim gostom in vas lepo pozdravljam. Hvala za prisotnost. Razlagali to, da je Ivan Kramberger vedno rekel, komunisti slabi, rohnejo proti njem, ampak Kučan je pa pej. No, on je imel pač neko dolgo predzgodovino. Mi da sem se poznala dolgo časa, še ko je hodil k meni na socialistično zvezo kot človek, zdomec iz Nemčije, inovator z svojimi darili, mislim predvsem na realizatorje. Ja. In seveda mi je to ustvarilo nek človeški odnos, ker čeprav recimo takrat on gradil na kritiki tega, kar sem jaz predstavljal, ni meni videl pač pousabljanja tega. Ne. To se pravi nekako, bi rekel, brezosebna ta njegova kritika. Bil je pa človek dobrega srca in on v bistvu ni hotel nikomu nič slabega. Ne. Je našel neko, bi rekel, nek recimo
humor ali neko dobro voljo, takrat zelo napeto politično ozračje in vplival na to, da se to ni sprevrglo v odkrite sovražnosti, ki so se sicer kazale na obzorju takratnega dogajanja. Nekateri pravijo, da je to slovenski džef. No, tako mislim, lahko se iščejo primerjave, ampak pravih primerjav ni. On je bil pač enkraten pojav, ne samo slovenski, ampak tudi, jaz mislim, v takratni evropski politiki in je tudi neponovljiv. To se pač ne da, ker je bila, no, ne bil mešanica nečesa, kar bi lahko imenovali politično, nečesa, kar je bilo čisto človeško in to je znal ubezeriti na način, ki je ljudem segalo do srca in to tistim, ki jih on nagovarjal. Kot dober človek iz njegove je pač nagovarjal tiste, za katere misli, da so lahko enaki njemu. Lepa hvala. Zdaj ste se pozabil povedati. Kaj? Dva decke boš plačal. Boš? Ja, veš kaj, sem bogato nagrado dobil, zdaj, ki sem knjigo napisal. Če plačaš, pa zdaj. Ne, nema šte noter. A je noter? To se reče. Ne, nismo. Čeprav smo vsi, delamo svoj delo. Res? Ne, delo dela vodja. Torej, vprašanje, pa se začniva ravno s tem, zelo veliko je teorij zarot, ugiban bilo glede tega dogodka. Zdaj je prav, ker njegov sin povedal, da vam pač verjame, da bo to spletno srečno kakočin. Zakaj pa mislite, da je tako ploden, tako plodna tla pri takem dogodku za teorije zarote, v velikih se omenja vas osebno, kako to čutite? Slovenska politika, en del, je nagnjen itak zarotam, ne, in to je posledica tega. Namesto tega, da bi objektivizirali dogajanje in se postavili vprašanje, koga je, tako kot je postavil gospod Kršinar, motu Ivan Kramberger, ne, bi lahko prišli tudi do odgovora. Ne. On pravzaprav motu ni nikogar takrat, ki je bil pet resničen v slovensko politiko in to je pomoja tudi odgovor. Ne. Pri tem je bil zanimivo. On je vedno bil proti komunist po preprišenju, hkrati pa med vsemi proti kandidati o vas govoril vedno najbolje. Nekako zdi se, da sta imela nek pozitiven odnos, da se dojemo kot dobrega predsednika. Ja, mi da so se poznala dolgo časa že prej, preden je prišlo do teh sprememb in preden je on se pojavil v slovenski politiki ne, kot slovenski zdomec, ki je kot tehnik pač uspel z nekaterimi inovacijami in je rezultat teh inovacij potem seveda želel deliti tudi svojimi ljudmi Sloveniji. Nekaj našel realizator je se spraševal, kam dati kakšno dotacijo in ker sva bila tudi pravzaprav listega konca Slovenije, nekako mislim, da je najboljše, če se o tem pogovarja z mano. Ne. Zato je tudi, jaz kot pravim, on razelektril to ozračje takrat, ki je obetalo postati zelo sovražno. Ne. In on svojimi nastopi je pravzaprav poskrbel za to, ker je našel neko, kako bi rekel, veselo noto, mogoče sem rekel, ne pravi zrač veselo, ampak neko razpoloženje, ki je stvari bolj ali manj normaliziralo in bolj ali manj normaliziralo tudi pričakovanje. Ne. Sej, če bi bil danes živ, najbrž bi gledal na te stvari drugače, kot je gledal takrat. Čisto zadnje vprašanje, on je takrat pred tistimi volitvami napovedal, da bo kandidiral s stranko. Kot ga vi poznate, je bil sploh človek, ki pa je bil sposoben delati kot politik v stranke. Pokazalo se je, da je toliko samo svoj, da je mogoče težko delo v eni ekipi. Ne? Ali bi mislili, da bi bil takrat pomemben igralec na parketu? Lahko? Ne, jaz mislim, da je on bil individualist tako velik, pak ne v slabem pomenu, ne, da enostavno se v ekipi, v timu ne bi počutil dobro, ne, oziroma da bi težko našel ljudi, ki bi to njegovo individualnost in nepredvidljivost tudi prenašali in spravili v nek skupen tek. Marko, čakam te. Srečno. Slovenski politiki, da ti rečega prispevka.
ker bi ga lahko, bil je pravi ljudski tribun. Res nam je mogoče kot ljudem presedal s svojimi zgodbami, nastopi in tako naprej, vendar je dal neko žlahtnost tej ljudski politiki v Sloveniji, ki se je že takrat začela distancirati od ljudi. Tako da škoda, da ni nadaljeval s svojim delovanjem, ne glede na to, da takrat verjetno ni imel možnosti postati predsednik države, je pa imel možnost postati zelo pomemben in odločilen politik v Sloveniji. Kot politik, si vseeno, ne delim zdaj na državno zborsko unijo, ampak bil je res pravi politični filozof, da tako rečem. Mogoče, lakše, vprašanje, kako pa vi gledate, v bistvu na te teorije, zarote, takrat se to primerjalo z JFK, pa te zanimali, ja. V bistvu, te je bil premijera takrat filma. Ja. Jaz sem pripričan, da ni šlo takrat za neko politično zaroto, če sem v zmoti, potem sem res veliki zmoti. Mislim, da so kolegi takrat v Mariboru, policijska uprava oziroma uprava za notranje zadeve Maribor, kriminalisti, tehniki, zelo korektno opravili svoje delo. Osebno sem poznal vse preiskovalce, tako da mislim, da tukaj ni bilo nekih zarot. Seveda, tako kot pri JFK-ju, se pa vedno lahko zgodi neko ozadje, ki je pa izven našega dosega, izven obzorja, tudi kriminalistov, konc koncu. Ne gre samo za ljudi, ampak tudi za kriminalistično policijo kot tako. Tega se seveda nikoli ne izključi, vendar v takem primeru se je potreba potem vprašati, koga je pa res on lahko motil politično. To, da je motil nekega pijanca tam, je bilo logično, ker ti si imel že motnje kroničnega alkoholika. Koga je pa politično motil, morda tistega, ki mu je odnesel glasove. To je pa zdaj že področje špekulacij, vendar jaz izključujem, iz strokovnega vidika izključujem možnost teh politični. Je pa seveda... Seveda, ljudje imajo radi zarote, ne? Ljudje imajo radi zarote, imajo radi ozadja, temna, siva in tako naprej. Ampak nažalost stroka, kriminalistična stroka ne more ponuditi odgovorov na vse špekulacije. To lahko ponudi samo politika. Dobro. Hvala lepa. Mogoče še vas vprašamo, v bistvu več ali manj je Ivanu Krambergerju je znano vse, ne, tistih pač malo starejša generacija, se ga vsi spomnimo, smo ga spremljali, pač zdaj mogoče so kakšne stvar, ki po vaše oceni še ni bila odkrita, v bistvu, tudi v tej knjigi, ne, ali pa v recimo filmu, ali pa kar ljudje ne vejo še. Dej, tako kot ste dejali, Ivan Kramberger je dejansko bil fenomen svojega časa. O njem vemo skoraj da ne vse. So pa stvari, ki ali ostanejo v družini, ali pa javnosti niso znane. Je vedno še neke enigme ostalo? V bistvu, ja, definitivno. Določene stvari pač ostanejo intimno skrite v družini, določene stvari postanejo javne. Zdaj, pri samem raziskovanju, ki sem ga delal za svojo magistersko nalogo, ugotavljam, da premalo posvečamo njegovi vlogi pri osamosvojitvi. Vsi podarjamo njegovo vlogo kot kandidat za predsednika, bodi si predsedstva in bodočega predsednika Republike Slovenije. Pozabljamo pa, da je kot beli bojevnik stopil med tanke takrat jugoslovanske narodne armade in na nek način preprečeval, da bi prihajalo še do večjih žrtev in do obstreljevanj mest. Tudi pozabljamo, da je v času vojne daroval enormna sredstva, šel direktno z kuvertami mark in jih delil direktno med ljudi. In to je tisto, kar pozabljamo. Vsi ga poveličujemo kot predsedniškega kandidata, kot dobrotnika iz njegove. Pozabljamo pa tista majhna dejanja, ki jih je dejansko naredil za malega človeka.
Mogoče še, kako pa vi gledate na vse te teorije, ki so ponovljali okrog njega, smrti, okrog tega atentata? V zgodovini so teorije vedno zanimive. Če že pogledamo Kennedyja, potem atentat na papeža Janeza Pavla, vedno je nekaj pozadijo. Tudi Kramberger je dejansko bil ubit v političnem atentatu. Saj, če ubijemo politika, ubijemo, je to politični atentat. In dejansko verjamem v pravno državo in da so preiskovalci v tistem času naredili vse, kar je bilo potrebno, da so pripeljali pred sodnika pravega in da je Peter Rotar tudi tisti, ki je odsedel svojo kazen. Jaz sem morilce odpustil, bodi si je to Peter Rotar ali kdo drugi, ker življenje moramo odpuščati, ker težko je živeti z prepričanjem, da nekomu ne odpustiš, je to tudi breme za tebe. Vkolikor je pa morilec do drug, pa ga prosim, da pristopi in prosi odpuščanje, ker očeta mi ne more vrniti, pravici je pa lahko zadoščeno. Hvala.